januar 19.2022. Pa sem se odločil, da bom posnel ta video pa v slovenskem jeziku, ker sej, mi smo sosedje tukaj, oziroma v sosedstvu smo in ta video bo bil na temo sosedske Srbije. Oziroma srbsko-ruske kulture. No, so me vprašali, tada moj sosed Berger je ustrajal, da je vedno z mano bilo nekaj narobe, da tudi v angleščini sem slušal, kaj je to, kaj mene mot pri tej srbski kulturi, zakaj srbska kultura ni, zakaj imam jaz problem s tem. No, oni so imeli problem z vsem, kar sem jaz imel problem, in takrat, ki si zdrugeran, v bistvu, kaj dosti tudi ne moreš razložiti, se ne da. V bistvu, takšen dialog, da si zdrugeran, pa da nimaš možnosti razložiti stvari, pravzaprav meni ni kaj, da tazga dialoga kaj dost. Takole bom, tada, Djokovic, father, brothers, uporabil bom, evo, Novaka Djokovića, ki je bil upleten v ta primer, ga bom uporabil, zrede, ker se mi zdi, da je popolnoma idealna zadeva. Bil je še otrok, ko sem jaz bil pripeljan, zdrugeran v Beograd in meni je bilo v Beogradu, ker so ustrajali, da si moram najti srbkinjo pač za ženo, všeč njegova mama. Oče, za njegovo očeta, bom jaz čistko povedal, njegov oče, ki je bil en zelo normalen človek. Ki je bil en možakar, ki pravzaprav eden izmed redkih ni česa ni hotel imeti z četništvom. 95. leta, 96. 97. 98. potem 99. Jaz upam, da to ni bil njegov oče, ker mislim, da je njegov oče bil 2 leta v vojski. Je bil pa eden izmed teh fantov, ki vsakič, ki bi prišli v Beograd, pač so me zdrugeran ga in sem se moral družiti s temi ljudmi tam iz Beograda. Ne bom rekel, tam so vrstniki, but, no ja, glih tam nekje moje starosti. In si slišal, ne. Mene niso prav nič radi me, zato ker jaz sem navijal za Hrvate. Jaz sem podpiral Bosance, Hrvate. Nisem dovolil, da bi mi kdorkoli prav možgane v vezi te balkanske vojne, niti tam v Beogradu, niti v Srbiji. In so me imeli zaradi tega in so zmeraj rekli, zaradi ovih tvojih moram urat. Ne? In v Beogradu jih je kar veliko manjkalo. Vsakič sem slišal, trebajo da ide. Otišo zbog onih tvojih in tako naprej. In so fantje so kar odhajali. In večina se jih je vrnila nazaj. Jaz se ne spomnim, da se ne bi vrnil nazaj, ampak to ne pomeni zdaj, da ni bilo takih, kakor sem slišal od Američanov, ki dejansko se niso vrnili nazaj. Se pravi, da so bili ubiti v tem masakru hrvaške in bosanskega naroda, čisto ga bom povedal. Oče od Novaka Djokovića bil zelo normalen. Morda, mislim, da je bil 2 leta v vojni, v vojski. Morda pa celo samo 6 mesecev. Domnevam celo to, zaradi tega, ker je bil zelo, zelo normalen. Da je šel, pa da se je takoj nazaj vrnil. Se pravi, pred koncu tam, ne vem, 99, ki je tazga. Nisem prepričan to zadevo.
ali bil 2 let, ali bil pa na kratko. Kakorkoli, ni imel pogledov. Zdaj gremo na tisto vprašanje, glede kulture. Ne? Kaj tebi motiv pri njihovi kulturi? Ne? Srbi in Rusi živijo v težki šizofrenični kulturi. Tu so šizofreniki taki, da na celem svetu, na celi zemeljski obli, jih se jih ne najde. In prav briga, to je ena stvar. Kam na svetu boš žul, tega najdu ne boš, nikjer. In ni važno, kam greš. Ni pomembno, kam greš. Glede stanja, umskega, mentalnega stanja očeta Novaka Džokoviča, stanje dejansko se je začelo spreminjati glede na vojne, na okoliščine. To stanje se je dejansko začelo spreminjati z številom obiskov šizofrenikov, kateri je pošiljal v hišo, kateri so pošiljali noter v hišo na obiske. Aleksandar Vučić in Šešelj in tako naprej. Dobesedno si ni mogel privoščiti, da ne bi šel tudi ven z njimi na drink. Od začetka zelo nerad, ko mu je pa enkrat jasno ratalo, da ali bo tako, ali bo pa celo pod kamion padel, ker žena njegova preko tega primera si srčno želela samo eno stvar. A ona si samo želela za Novaka, za svojega sina, da bi postal tenisač. To je bila njena srčna želja in preko trdega truda, preko garanja so to, se mi dejansko to uresničilo. Jaz pravzaprav jaz sem vesel, jaz sem zadovoljen, da jim je to uspelo, ker te ljudje so čist zelo normalni, pošteni ljudje. Na dva brata, ki sta začela ne bom rekel posnemati očeta, ampak tukaj govoriš o mlajših ljudeh. In kakor sem povedal, ljudi, kateri so pošiljali noter v hišo na obiske, od kateri so zahtevali, da se družijo, kateri so zahtevali od očeta Novaka, da se druži z njimi, hočeš, nočeš, težki četniški s tendencami za ubijanje, za genocid, posamezniki, šizofreniki, totalni šizofreniki. Je prišel do tega, da sama sta prehitro začela slabe stvari poberati okoli njih. Slabo sadje. Ampak mama je pa Novaka mu ni dovolila, da bi se nalezel sovražnih do drugih narodnosti pogledov. Čisto ko bom povedal. Ti čist, kukar jaz lahko to zadevo utemeljim, kaj narobe s to srbsko, rusko kulturo? Kaj narobe s tem? Fant, niti Novak ne bi videl svetovne arene, česar koli, če ne bi njegov ata. Ne vem za brata, za dva brata ne vem, ona dva sta menda mlajša in tako naprej. Ampak imela sta pa bolj tendenco tako, v bistvu, zdelo se mi je, da sta kar taka naravna. Da jim kar nekako normalno je prihajalo. Sicer so se zadrževala, ker za njih je bilo to res pomembna stvar, da so me tam vozil, ker jim je to odprlo obzorja možnosti, se prav. Ampak za oba dva ni bilo, sem kar talentirana za pasno to lukno sovraštvo balkanskega. Ker se pa očeta gre, on se je vdel. Ta človek je bil čist popolnoma normalen. Jaz mislim, da je še.
Čeprav je že začel tudi on neke take glupe tendence kazati, kakor je bilo tam po novicah, ampak tu se ne da povedati, zaradi tega, ker poglej, kdo je predsednik Srbije. Tu je četnik, Aleksandar Vučić je predsednik Srbije. Njegov mentor je bil Šešelj, Milošević je bil številka ena za njega. Tako je on postal tu, Karadžić, to je bila njegova druščina. To so bili ljudje, s katerimi se je družil, to so bili ljudje, dejansko so prihajali noter v hišo Džokoviću. Hočeš, nočeš. Tu je bilo to, tu je ena stvar, kaj, da bom jaz šel, da bom razlagal, kaj je bilo tam v Bosni, pa na Hrvaškem, tam, kjer so imeli okupirane, kaj, tam, kjer so pobijali ljudi, tam, kjer so jih klali, si tu so hoteli, klet so hoteli. Klanjem je šlo najbolj drog. Tu, v temu so maštali dan in noč o klanju. Kaj pa šizofrenik dela druzga, ko mašta v klanju? Kaj? Majo neke svoje epizode v glav, kako jih cel svet soraš in ne vem kaj, in v tej bujni šizofreniji, katero majo, niti ne vejo, da koljejo. Takrat, ko koljejo, dejansko mislijo, da drugi njih koljejo. Psihopati. Ni bilo drugega, ko iz ene vasi smrtne grožne pretepanja do druge, do tretje in tako naprej. 5% tam, kjer sem bil, je bilo pa tisto, da so si posneli, pa da so rekli, kje sem bil, ne vem, staršom ali komorkoli, da se razlagali v bistvu po svoje mednarodni skupnosti in tako naprej. Zverine, take zverine, da kapški je bil ki je za njih navijal skus, psihijatr tle iz novega mesta, upleteno to zadevo, on se jih je pizda ustrašil. Mi smo otrgani, tako da... Tako otrgani, tako podivjani, da je tu neki čist bilo potrebno posvet, oziroma posnet to zadevo. Ja? Tukaj, da vsak Slovenc lahko razume, lahko zakaj. To ni potrebe po takmu lajfu, po takih navadah, po takih nadzorih, da ti nekdo pride v hišo z nožem, razumeš, pod vrat, da moraš pač tako videti, razumeš, in tako, in to je tako, in če ne vidiš tako, potem nisi Srbin in to in ono. Ti kurac, to ni nič. Tu vam lahko povejo Srbi, ki so spizdili iz Srbije tle v Slovenijo. Če so tu pošteni, če imajo toliki jajc, da se upajo te stvari povedati, vam bojo povedali sami, kako je. Priznali vam bojo. Jih je pa en kup, ki to, te stvari lahko povejo. Tukaj v Sloveniji jih je bilo tudi en kup, ki so prišli, ki so še kar naprej grozili. Se pravi, njihova družba ni druzga kot družba, ki temelji na nič drugom, kot kar nasilju, na fizičnemu nasilju, ki pa presega meje nasilja. V takšne skrajnosti, ki pač na svetu vse jih ni mogoče najdeti, ne da bi jih težko bilo najdeti. Je pa tu še bolj težko verjeti, ker je tu v bistvu Balkan to je v Evropi. Tukaj naj bi nekakšna civilizacija ipak bila, čeprav je, se imenuje Balkan. Kaj se dogaja danes tam na meji za Ukrajino? Verjetno, da tega sploh ne rabim razlagati, ki je dost. Glih zdaj, da sem publiciral eno novico tlela, in je v redu novica. Novica sem publiciral, v kateri v bistvu razložim, da kaj kmalo se lahko zgodi zaradi te vojne, zaradi teh napeljav, zaradi teh grožen Putina, da tiske bo postal žrtev v tej vojni, kaj kmalo se lahko zgodi, da bo Rusija sama. Ker ta šizofrenska identiteta, rusko-srbska šizofrenija, šizofrenična identiteta, s katero so oni tako radi prav pohvalijo v bistvu. Se ne priznajo, da gre tukaj za šizofrenijo, da gre tukaj za težko bolezen. To je bolezen. Na zadeve, na nivo, na katerem so oni kot narodnosti pristali, jaz bom takole razložil. Ne? Ljudje, zakaj jaz to tako grem in to, te zadeve publiciram? Jaz to ne zato, da bi hotel koga žaliti, ne zato, da bi hotel komu, razumeš, da bi koga
rinu eno tako situacijo, da bi padel v eno lukno, Bože ne daj, da bi jaz hotel, da se zgodi Rusiji tam, da jih razbijejo do Moskve, da jim poberejo azijski del ali kaj tazga, ampak taka politika, kot je tu, lejte, politika šizofrenikov, so prav ljudi, ki so programirani, da vidijo cel svet, da jih cel svet sovraž. To so tiste značilne bolesti šizofrenije. Ljudi, ki so v bistvu v enem takem mentalnem stanju, razumeš, ki gre cel narod, razumeš, steriliziran v eno tako mentalno zadevo, da nimaš samo zin, pa boš zginil v bistvu, tako je tu, tam. Ljudje je tukaj neki maštajo celo kaj, ne vem, kaj tu govorijo, spoh mislim. Spoh mlajši spoh pojma nimajo, kako je bilo v Jugoslaviji, pa če nimaš pojma, kako je bilo v Jugoslaviji, pa poglej zdaj, kako je po svetu, da boš razumel spoh, zakaj gre pri celi stvari. Lej, tukaj ima že države take velike super sile, ki so veliko večje od Rusije, da Rusijo lahko naredijo tako, da zgine iz zemljevida. Ampak te zadeve očitno, da ne ustavijo tistih bolnih apetitov. Niti Boga mi v Beogradu, kjer roškvaje s tistimi avioni, ki so jih dobili od Rusije z orožjem, vsem tem, kaj bojo in ne vem kaj zahtevajo, ne vem, spet konflikt tam po Bosni in tako naprej. Niti Boga mi tam v Moskvi, kjer bi najraje še očitno še rinejo to, kde reč to skrajne, da bi ja videl, kdo sem bo zopr stavu, če ne druzga. Mislim, da enih takih bolnih skrajnosti počnajo tam, streljajo tam. To je samo še tam v tisti Koreji, lahko vidiš v Severni Koreji, ki pa mislim, da Severna Koreja, jaz mislim, da ljudje so veliko manj izpostavljeni, ne vem, taki bolezni kot Rusi, zaradi tega, ker jaz mislim, da Severna Koreja je v bistvu posledica Vladimirja Putina. Da tisto, kar vidimo v, na eni strani Rusije, se pravi sosedo Severno Korejo, pa na drugi strani Rusije, spet se pravi na evropskem delu, pa recimo beloruskega Lukašenka, to so tako očitno šizofrenični ljudje, da so še probajo biti še bolj nori od samega šefa, ker je šef čist popolnoma, gospod Vladimir Putin, čist popolnoma besen, čist popolnoma nor, svoje odumo tam v Moskvi popolnoma nor in pač nekoga potrebuje, da strela preko Japonske pa tam v morje, da vsaj tisti bolniki tam v Moskvi ne zgledajo čist popolnoma odštekani. In da ista stvar je bila z Lukašenkom, ki so morali reveži čez žice skakati begunci, s tem, da so jih tepli bežati za life, za življenje tam preko meje in tako se. To so norci. A vi tega ne vidite dejansko, da je tukaj upravljaka z bolnimi, z umsko bolnimi ljudmi. Tukaj je upravljaka z umsko bolnimi ljudmi. In te način, da se pač, da se zaobide, da se te ne vidi, je, da uporabiš takšne diktatorje, kukaj je Kim Jong-un, Lukašenko, da ne najdeš nekoga preko Boruta Pahorja, preko Milana Kučana v Sloveniji, ga pretepaš, ga izopčeš, mu razbiješ, mu uničeš stvari, ga vržaš noter v bolnico, ga označiš za paranoidnega šizofrenika. To so edine, nekaj časa lahko lažeš tako ljudem, občinstvu, svetovnemu, pa nažalost slika rata nekje kristalno čista. Ampak slika za Putina s tem, ki dela svoj šov tam na sliki,
na ukrajinsko-ruski meji je postala malo prehitro očitna. In če gremo nazaj k tistemu vprašanju, zakaj je to potrebno razjasniti, koliko je tista novica. Se lahko sami pregledate, zakaj se gre, kaj sem tukaj napisal. To je potrebna zadeva, to so zelo potrebne zadeve. Potrebne so zadeve, potrebne so zaradi tega, ker sem predhodno omenil, v njihovi bolni kulturi, šizofrenični kulturi, to ste lahko sigurno, 100% ste, da nikomor ne dajo pozornosti. V njihovi kulturi so te ljudje nepremakljivi, neuničljivi, nihče ničesar jim ne more. In veste, definitivno, za tiste, ki mislijo, da so za njih nepremagljivi, definitivno jih ne bojo poslušali njihovi na svetu, pa ni važno tudi, če bi Amerika dala tam ne vem kaj. Ni pomembno. Oni še vedno bojo rinili naprej, še vedno bo prišlo, še vedno bojo svoje stvari vlekli naprej, ker tu je pač taka kultura, oni pač tako vidijo, oni so tistemu transu programirani na tisti šizofreniji in pač vidijo vse te stvari čist popolnoma drugač, kot jih vidi svet. Zastopte, je pa problem največji v tem, da če mi, se pravi Ukrajinci, Poljaki, Čehi, Slovaki, Slovenci, Hrvati, Bosanci, bomo tiho v teh zadevah. Se pravi, če bomo mi samo tiho, pa bomo čakali, razumeš, na kogarkoli. To je v bistvu definitivno, da če nas ne poslušajo. Mi v bistvu ne pričakujejo od nas, da bomo mi, razumeš, njim razlagali karkoli. Oni pričakujejo od nas, da bomo mi samo, se pravi, comply, se pravi, da boš samo izvrševal tisto, kar oni od tebe pričakujejo. Ko, dejansko, ko vidijo nekoga, da jim takole napišel faco, da ni niti Američan, da ni niti Nemc, da ni Japonc, morda, ok, morda šansa dejansko obstaja v Moskvi, da se bo kašen šizoid, šizofrenik, se pravi, ali pa morda nekdo, ki dejansko ni bolan, pa bo najdu morda kašnega drugega pobudnika, pa bo morda oziroma jim bo ratalo jasno, da to stvar, ki delajo, ne bojo mogli upravičiti. Te poboje, kraje zemlje in tako naprej, teh stvari ne bojo mogli upravičiti niti pri samih, kot pravijo slovanskih narodih, čeprav jaz to je že tako noro se skupaj, da kdor hoče biti njim soroden, tist je najebal, tist bo mu nesreča, to vam povem. Ampak ja, jaz mislim, da zadnja šansa je tista, da če začutijo, da niti pri nas ne najde nobenega usmilja, nobenega razumevanja za svoje početje, za svoje poglede, da morda se le boje nekako zazrl vase, razumete, in splaval ven iz tega. Ker če ne, jih pa res čaka popolno uničenje, katerega del sam tudi ne bi želel biti. Je ta idiotska, šizofrenična, psihopatska kultura zahteva žrtve, predvsem pamet do take mere, da če bi se mi ravnali po navodilih teh ljudi, potem bomo tudi sami padli v eno tako. In še posebej, kakor mejhni smo tlele v Sloveniji, v eno tako nemilost drugih narodov, ker vidijo, da si pizda, gospod Pahor, gospod Kučan, zadet do konca, ne? Zaradi tega ta video, evo, samo da folk zastop to zadevo. Pa tudi ni mi všeč, razumeš, že greš na komu tam, ali pa recimo kukarkol, pa razumeš, da te posiljujejo z nekimi svojimi, ne samo idejami političnimi in tako naprej, ampak z vsem v bistvu, razumeš, da
če ne boš štamprleta, si pa sovražnik, razumeš, če ne boš, ne vem kaj, požrl, si pa sovražnik, če ne boš tu, pa je tako, pa je tako, pa tako. Mislim, to je taka kultura, ki je en kurc, to ni za nikamor vse skrb, no. Čisto tako povedano. To definitivno ni za leto 2022. Že za njih tam je jasno ratalo, kako in kaj, no. Ja. Neprimerljiva kultura je, no, ena stvar je tisto, ki si bom rekel, ma se tu je brez veze govoriti. Kaj bom govoril od prijaznosti, pa od nekih takih stvari, pa spoštovanja. In to je brez veze govoriti. V mojem primeru to je idiotsko. No. Kdo bi si tu lahko drug prvošil, ko Milan Kučan pa Borut Pahor, da so tle vozil v bistvu Rusa, ki je hodil tle pretepati, pa strašiti po vseh z mano in take stvari. Da so ljudje morali tolerirati tako nasilje in take zadeve. To je bullshit. Okay? Veliko razlogov za to, da se razume to kulturo. Zakaj meni te stvari recimo niso bile všeč? Kaj recimo Slovenci, zakaj dobro za Slovence, da razumejo, o čemu tukaj gre pri celi zadevi, kako tu ta njihova politika, kako vse to deluje. No, tako deluje, no. Tu je tu. Jebi ga, ne. Sej Djokovic bi še tudi raj špilat v Moskvo, ne. Sem problem je tu, da Rusi morajo je tudi v Avstralijo, zato ker tam nič ne plačajo, ne. Mislite, da Američanov, pa Angležov, pa Nemcov, da ne bi cel svet šel tam tudi igrati, če bi dal nagrade, pa tu. Ena stvar je gobezdat, pritožvat, lagat, biti šizofrenik, pričakovat, da ti bo svet sledil v tvoje šizofrenične čevle zastojn, najebal zaradi tebe, ne? Druga je pa v bistvu kaj ponuditi za razliko tega. In Rusija pa Srbija so dve države, ki edini izvoz je nasilje bil in bo vojna, v bistvu tu je vse, kar je. Hvala za ogled tega videa, do drugič, nasvidenje.